Sardele na šavor so odlična poletna slovenska jed, ki izhaja z našega primorja. Najprej v ostri moki povaljamo sardele in jih ocvremo. Ocvrte damo na papirnato brisačko in postavimo na stran. Za marinado na olju prepražimo čebulo in česen, poljubno dodamo še češnjeve paradižnike, zalijemo z belim vinom, kisom, vodo ter pokuhamo, da alkohol izpari. Sledijo začimbe ter drobtine, začinimo soljo in dodamo še peteršilj. Pričnemo z laganjem posodo, dodamo polovico sardel, sledi pa v marinada in preostale sardele ter marinada. Okrasimo še z limono in peteršiljem. Ko se jed ohladi na sobno temperaturo, jo prestavimo v hladilnik čez noč, pa dober tek!